Spoštovane volivke, spoštovani volivci. Pred nami je zgodovinska nedelja. Na to priložnost smo čakali 3 leta. Ne zapravimo jo. Vabim vas, da v nedeljo svoj glas oddate za Novo Slovenijo. Glas za Novo Slovenijo je glas za pomladno vlado. Zmaga naših partnerjev je zgolj prvi korak. Drugi in najpomembnejši korak pa je velika podpora Novi Sloveniji. Zato še enkrat vabim vas na volitve in glasujte za Novo Slovenijo.